Italo Calvino italijanske pravljice. Grbasta, šipasta in krivovrata. Bil je kralj, ki se je podal na sprehod. Gledal je ljudi, lastovke, hiše in bil je zadovoljen. Mimo je šla po svojih opravkih neka starka. Bila je čisto v redu starka, le malce je šepala in bila je tudi malo grbasta in za povrh je imela kriv vrat. Kralj jo je pogledal in rekel: "Grbasta, šepasta in krivovrata, ha, ha, ha!" ter se ji glasno smejal v brk. Starka pa je bila vila. Pogledala je kralja v oči in rekla: "Smej se, smej, se bova o tem pomenila jutri." In kralj se je spet glasno zasmejal. Ha, ha, ha! Kralj je imel 3 hčere, 3 lepotice. Naslednji dan jih je poklical, da bi šel pohajat z njimi. Prikazala se je najstarejša hči in imela je grbo. "Grbo?" se je začudil kralj. "Kako si jo pa dobila?" "Hja," je rekla hči, "hišna mi ni lepo pospravila postelje, tako sem po noči dobila malo grbe." Kralj je začel korakati gor in dol po dvorani. Postal je nemiren. Dal je poklicati drugo hčer in ta se je prikazala s krivim vratom. "Kaj je ta reč?" se je začudil kralj. "Od kod pa zdaj kriv vrat?" "Veš," je odvrnila druga hči, "hišna me je med česanjem pocukala za lase in od takrat imam kriv vrat." "In ti?" je vprašal kralj, ko je zagledal tretjo hčer, da šipa proti njemu. "In ti zakaj šipaš?" "Šla sem na vrt," je rekla tretja hči, "in hišna je utrgala jasminov cvet in mi ga je vrgla. Padel mi je na nogo in od takrat šipam." "Kdo pa je ta hišna?" je zavpil kralj. "Naj stopi pred me." Poklicali so hišno. Stražarji so jo morali zgrabiti in zvleči pod kralja, saj jo je bilo, je rekla, sram, da bi se pokazala. Bila je grbasta in šepasta in imela je kriv vrat. Bila je tista starka od prejšnjega dne. Kralj jo je takoj prepoznal in zavpil: "Napravite ji smolnato srajco!" Starka pa se je pomanjšala še bolj, njena glava je postala koničasta kot bucika. V zidu je bila luknjica in starka se je vdela vanjo, prešla na drugo stran in izginila. Za sabo je pustila le grbo, kriv vrat in šepasto nogo.